Hvala, predsednica. Spoštovani predsednik vlade, pozdravljeni še v imenu Renew Europe in dovolite mi, da izpostavim nekaj vprašanj in dilem, o katerih bi želel slišati vaše mnenje. Veseli nas, da bo Hrvaška vstopila v evroobmočje in to vidim kot veliko priložnost tako za Hrvaško, kot tudi za celotno Evropsko unijo. A zanima me, kaj bo Hrvaška vlada storila, da bo v teh draginsko zaostrenih časih preprečila zlorabo uvajanja evra za neupravičene podražitve, saj to vpliva na podobo Evropske unije v očeh prebivalcev. Naj še enkrat izpostavim popolno podporo naše politične skupine Evropski pomoči pri obnovi potresno prizadetih območij, kjer pričakujemo hitrejše in učinkovitejše delovanje tako državnih organov, kot vseh vpletenih v obnovo. A naj ob tem izpostavim tudi naše odločno pričakovanje, da bo Hrvaška vlada preprečila zlorabo evropskih sredstev, kakršnim smo bili priča v preteklosti. Vprašanj meja v regiji ne bom odpiral, a dovolite, da podarim, da se v duhu načela vladavine prava, na katerem temelji in pade Evropska unija, pričakuje, da se bodo odločitve sodišč, tudi arbitražnih, spoštovale in implementirale, ne glede na morebitna drugačna politična stališča. Glede na aktualno vprašanje migracij v Evropski uniji bi rad slišal vaše mnenje in poglede na Evropski migracijski pakt, ter še posebej stališče, ali bo Hrvaška tudi v luči poročilo o pushbackih in smrtih na mejah, vključno z utopitvami v reki Kolpi, spoštovala tudi uresničevala v sodelovanju z vsemi sosedami najvišje standarde mednarodnega evropskega prava, ter hkrati učinkovito varovala zunanje meje Evropske unije. Menim, da je naš skupni interes, da Schengen deluje, da je ne samo skupni prostor prostega gibanja ljudi in pretoka blaga, ampak tudi prostor skupnih in enotnih pravnih norm. In na koncu ne morem mimo vtisa, kljub vašim današnjim besedam, da Hrvaška ostaja na nek način talka lastne politike do Bosne in Hercegovine, ki žal ostaja še vedno vpeta v podporjo odskoglednih in zgrešenih nacionalističnih politik. To so politike, ki na eni strani onemogočajo evropsko pot Bosni in Hercegovini in na drugi strani škodijo tako Republiki Hrvaški, kot tudi hrvaškemu narodu v Bosni in Hercegovini. Gre za svoj vrstni paradoks, katerega lahko kljub vsej kompleksnosti rešile jasna in trdna pot Bosne in Hercegovine v polnopravno članstvo v Evropsko unijo. Bosna in Hercegovina kot del Evropske unije je v interesu ne samo Evropske unije, ampak predvsem Hrvaške in hrvaškega naroda v Bosni in Hercegovini. Dovolite, zaradi pomena, ki ga ima turistična sezona, da želim Hrvaški uspešno turistično sezono, nam obiskovalcem pa čim manj zastoj na tej poti. Hvala lepa.